V tej pomladni sezoni pod prste gledamo slovenskim oblikovalcem in mojstrom, ki svoje srce dajejo v izvirne dodatke za dom in unikatno pohištvo. Danes je na vrsti oblikovalka keramike, ki svojo subtilnost ter navdih izraža skozi glino. Njen studio nudi izjemen ambient, ki ste ga lahko spoznali v eni prejšnjih sezon, ampak danes nas zanima predvsem tisto, kar se v njeni delavnici rojeva. Anja Slapničar je oblikovalka keramike iz Ljubljane, ki je zaradi svoje osnovne izobrazbe sicer bolj domača na gradbiščih. Ravno tam, kjer se začne razkopavati, kjer nastajajo luknje, ki se jim vsi izognemo v velikem loku, ona išče in najde svoje zaklade. Anja Slapničar, najlepša hvala, ker smo lahko v tem vašem čudovitem studiu. Z veseljem, lepo pozdravljen. Torej, medtem, ko vsi negodujejo nad razno raznimi gradbišči, se takrat vam šele zasvetijo oči. Povejte nam prosim, na kakšen način pristavite lonček. Jaz sem po izobrazbi geodet in mi gradbišča niso tuja. In ker se tudi že dolgo let ukvarjam z oblikovanjem iz gline, točno vem, kaj in kje je glina. Torej, ko sem v gradbišču, velikokrat moje oko že čist avtomatično zazna, aha, tamle je pa glina, ne. Kajti vedno, ko je neki skop, ko odstranimo vegetacijski pokrov, imamo spodaj večinoma samo dve variante, ali kamen ali pa glino. Odkot v resnici ljubezen do keramike, do oblikovanja gline? Iz otroštva, ne? Tako, ustvarjala sem že zelo pri majhnih letih z svojo babico. Ona je bila učiteljica, vzgojiteljica, skupaj smo izdelovali iz fimota, iz plastelina, tudi na vrt, ko smo šle, smo kar nabrali neko zemljo, pa izdelovali živalice iz te zemlje. Kako bi opredelili svoj slog ali pa kakšne morebitne vzore? Naraven, organski, spontan, poudarek na procesu, torej kako se jaz sploh počutim med izdelovanjem. Pri tem procesu je izjemno pomemben tudi ta nabiralniški del. Se mi zdi, da ga imam globoko v krvi. To pomeni tudi, da sem veliko v naravi in da opazujem stvari okrog sebe. Mogoče končen izgled, pa potem je rezultat vsega tega. Upam, da se zna začutiti, da je ta v bistvu proces mi najpomembnejši del. Anja, veliko opravka si date z raziskovanjem in testiranjem materialov. Povejte nam, kakšen je ta proces? Tako je. Ta studio se specializira v raziskovanje geologije in pretvorbo te geologije v uporabno keramiko. Največ raziskujem okolja, v katerem delujem, v katerem živim. Trenutno je to Ljubljana. Večinoma vzamem samo en košček, ga dam v žep, prinesem v studio in potem naredim prvi test. Ga dam v peč, odžgem na visoki temperaturi, okrog 1250 stopinj. In to je moj primarni test. Kaj se na tem testu pokaže? Ta test mi pove, kaj se s tem materialom zgodi na tej temperaturi. Lahko se stali, lahko pa ostane v trdnem stanju. In iz tega testa potem jaz naprej izhajam, kaj ta material bo bil. Ali bo to telo za glino, ali bo pa to glazura. A pa je Ljubljana dovolj geološko zanimiva, da najdete materiala dovolj za svoje izdelke? Ljubljana je izredno zanimiva lokacija. Če pogledamo iz geografskega vidika, Ljubljana je v bistvu kotlina. In vemo, da se v kotlinah zbira glina, ker glina je pa pravzaprav razdrobljen kamninski material, ki ga erozija, ki ga milijoni let okolja drobijo in v bistvu z gravitacijo in vodo potuje v te nižine. Opišite mi še prosim proces izdelovanja glazure. Tudi to delate sami, ne? Tudi to. Moja hipoteza je, vsak geološki material je lahko del keramike. Ali je to telo, ali pa to glazura. Veliko kamnin je v bistvu sestavni del glazur, kajti glazure so sestavljene iz mletih kamenin. Ne? In če te kamnine zdrobimo v moko, v prah,
jih v nekem razmerju zmešamo med sabo, v bistvu mi produciramo s tem glazuro. Zdi se mi, da se zadnje čase veliko poudarja tudi meditativni ali pa sprostitveni učinek oblikovanja z glino kot neka terapija. Kaj vi menite o tem? Definitivno glina zame je bila terapija in še vedno je. Te uči, tudi potrpežljivosti. So še kakšni trenutki v življenju, ki jih lahko tako preoblikujemo kakor glino? Kaj mislite? Včasih se jaz v bistvu kar učim od gline in mogoče to prenesem tudi na odnose, na komunikacijo z ljudmi. Recimo, čisto en tak primer bi rekla, ko odprem peč, to je tisto zadnjo dejanje pri oblikovanju keramike, ne? Velikokrat je šok, ne? Ker ni tako, ko bi hotel, ne? Ni točno tako, kot si bi zamislil. In takrat moraš sem vzeti par sekund časa in dovoliti, da sprejmeš to, kar je, ne? In potem greš naprej. In recimo, to bi lahko rekla to, da ko pričakuješ nekaj od nekoga ali pa od nečesa, ne? Ne reagiraš z nekim močnim čustvom, ampak lahko si vzameš par trenutkov časa in potem, aha, okej, in tako. Smo torej oblikovalci svojega življenja in svoje usode? Definitivno.